Ja, ja, nein. Dobre. Okay. Ja, da smo išli u kladi. Da imamo poznalirali. Da bo šlo pravilno oddali na odmit. In zdaj, če sprav zastopam, najlon je kukar ta osnovni material, ki ga on printa. Tako. Povaja, ABS, nima pač problema. Najlon ali pa Onyx, ta se ne more Onyx, ali Onyx je tiste črne, ki ima mikrodelce, kar ima. Ja. Ma pa tudi malo špilco? Ja, to zdaj pa trenutno ima noter fiberglass. Ampak lahko bi tudi brez te male špilce? Lahko brez printa. To vse definiraš v programu, ne? Torej, kako hočeš printati. Lahko printaš čist polno, mislim, da imaš skoraj 90% fiberglasa, ampak to moš potem recimo blazno visoko ceno. Lahko pa samo na posameznih leverjih ali pa kakor želiš.